A ste videli to modro halo? No? Pa, le, jaz sem voditelj, jaz sem stand-up komik. In preveč govoriš, da bi lahko malo več delo, da zavrti to lukno. Čist na koncu smo že, no, to sej, bo, vem. To bo če, noro. Če ne dela, če nekdo izklopo po moje, ko so, ne dela? So šli ostali. A dej, dej sem, dej, če pritiskam, ja ne vem, mogoče moraš ne, no, dart spet, notar. Kako? Zdaj, lele, prijmeš, pritiskneš in dela. Kako bo, če sem jaz isto prej delal, nekaj. Lugano. A se ti hecaš? Kako si to naredil? Kaj pa sem naredil? Nič nisem naredil. Kaj nič nisi naredil? Štrom je šel čez tebe, še kar gleda to. No, jaz sem en zelo prevoden hišnik. Kot prav, japonski pregovor, gomendasai! Oziroma po slovensko, če vse teče v pravo smer, je smer toka pravilna. Kaka smer toka? Ta res ni, no. Se kako veš, da tečeš v pravo smer? Dobro, mi smo zdaj na pravi poti, da tole naredimo, ali to bo noro, a? Ja, čisto ne delajo tle se operni pevci, a? Čist del. Smo mi malo zalutali, sem? Ne, sem po drugi poti vas pelem. A se moramo čemu izogniti, saj, zakaj nas peneš naokoli? Ja, no, ni tli dobro, tega se mi modra. Vem, da se nekaj pripravlja. Veš, te poznam to barito, me moraš pelet tok naokoli. Tok že poznam ekipo, da vem, da neki kuhajo in da nas bojo nekje neki presenetali. Zdravo, fantje! Pozdravljeni. Kdo pa ste? Air Squad 46. Kaj bomo videli danes? Kaj je to? Kaj so te rekviziti na odru? A je kaj nevarno? Je. Yeah. Yes! Mi smo Air Squad 46. V bistvu mi se ukvarjamo z ekstremnim športom. Skačemo s kolesi, delamo trike, ne vem, salte. Mountain biking ni toliko nevaren šport, kot kar mrzikdo misli, ker se gre vse nekako postopoma in gre za treniranje, ni neka brezglava divjanje. Proge moramo narediti sami, pravimo no dig, no ride, torej treba je lopato prejeti v roke, pa kaj narediti, drugače ne bo nič. Tande, tande, tande. Ne! A ste normalni? Tukaj odspori teče elektrovod. Nazaj pokrite tole lukno. Ta šport je že v najstniških letih zahteval od nas, da smo malo manj žurali, se malo bolj predajali temu, recimo kolega Kle, sploh še nikoli ni bil pijan. Ej, a moš ti prej se zategne, da se sploh ustavo na koncu? Ej, bomo videli. Upam, da ja. Ne rabimo alkohola, mi imamo kolo. Ok, mene razganja od radovednosti. Izvolite. Narejen. Publiko v prvi vrsti, dejte si ščitnike za zobe Rajnot. Nikoli ne veš. Fantje, bravo, bravo, bravo. To je bil res nastop, ki ga pa po moje nekaj časa ne bomo pozabili. To je bilo tako presenečenje, da piruet v eno smer, piruet v drugo smer, piruet na glavo. Ja, jaz mislim, da Slovenija rab take pogumne ljudi, ki se ukvarjajo s takimi stvarmi. Sicer po pameti, ne pretiravati vedno. Ne poslušati Ane, ki govori o mejah normale.
Če bi vi delali v mejah normale, bi zdaj imeli košarco spredi na balanci, ne? Pa not jajca, pa mlek. Pa roza kolo, ne? Pa roza kolo, pa cin-cin. A to je zate meja normale. Dobre, ne, za naslednjo točko, ne? Stari, če už pa s košarco gor na balanci naredil salto. Pa da bojo jajce not ostale. Pa da bojo jajca not ostala. Jaz pridem to gledat, kamorkoli, no? Postavil si izziv, ne? Branko, kaj pa ti misliš? Ja, efekt presenečenja je vsekakor deloval. To je bilo nekaj adrenalinskega. Nisem pa čist prepričan, če je to pravi material za polfinale. Branko, ajde o ladi. Daj, daj, daj mi, daj. Gremo skupaj! Branko, ajde o ladi. Ok, Lado, Lado, boš podal odločitev. Izvoli. Glede na vaš nastop, vam bom seveda dal ja. Hvala. Ja, fantje, super modeli ste, prave face in moj akrobatski ja. Hvala še enkrat. Tako kot sem rekel, adrenalinsko, drzno, ni pa to točka za polfinale, vsaj za mene. Torej ne. Če smo celo rampo postavili, pa vse. A sem jaz zaston šraufil? Hm. Jaz mislim, da je bil to izreden nastop. Leteli ste po odru in odleteli boste v naslednji krog. Imate tretji ja. Hvala lepa. Trikrat ja in greste naprej. Paste, kako boste, ej. You're unbelievable. Čas, ratelje. Oh, Branko, Branko. Now, okay, it is. Pazi, da si ne boš nosa polomil. Joj, sem res. Thanks, Lado.